Posledica tudi, ali pa še celo, če se povežejo z imperializmom strok, ki hoče imeti do vseh podrobnosti svoj predmet, potem pripelje do tega, da je preveč nakopičenega programa, da ni časa za druge stvari, skratka, da ni časa za druge cilje, ki pa so ne samo znanje, čeprav je bilo rečeno pri nas tudi znanje, razumevanje, razne variante znanja, znanje plus vrednote, vendar šola naj bi razvijala tudi lastnosti, tudi aktivnega učenca, ki bo sposoben potem za učenje skozi vse življenje, kar je napisano zgoraj. In seveda, da postavimo strategijo vseživljenjskosti učenja kot najširši okvir za delovanje celega šolskega sistema. Cilj šole je konec srečen otrok. Ugotavljali smo, da v predšolski dobi se to še doseže, potem ko se začnejo ocenjevanje, se spodbudi negativna tekmovalnost, ki povzroča tudi negativne osebnostne lastnosti pri učencih, ne samo stremljenje po najvišjih ocenah, pa mogoče premalo drugih lastnosti. Ena oznaka, ki je bila izrečena tu v naši skupini, je bila, da potrebujemo razvijanje da potrebujemo čustveno opismenjevanje, ne pa samo opismenjevanje s črkami in znanjem. Torej, bistvo tega našega, bi rekel, da v teh skupinah kar skozi, da je ista nit, korenite spremembe, bilo je rečeno še celo revolucija, ne samo reforme.